Tisti, kako bi opisal, pa smrdukasta, ne smrdita. Črt je tak bolj organiziran, Matej je bolj tak malo razposajena, ne? Ona dva sta iz ljudi, ki hodi na koncert. Se pa v bistvu ne spomnim, če ti čisto prav spomnim. Tako, kar nekaj stenka prišla do nama, sem pa jaz prišel do nama, ne spomnim. To je zdaj že dosti nazaj, tako da jaz konkretno, kako smo se spoznali, se ne bi spomnil. Natančno se pravzaprav ne spomnim, tako da tega mora biti pol res že kar nekaj časa. Zdaj, veš, da se niti ne spomnim, točno. Pa kaj, da so mislili, da so tukaj v Orto prišli delati neki koncert, ne? Ne vem, po mojem smo se spoznali že na samem začetku, 10 let nazaj. Da so začela organizirati koncerte. Prije črt, ne, reče kaj, spil malo šnopsa. Dobro, nekaj bolj, ne. Tako je bilo zanimanje za sodelovanje, seveda, nas je zanimalo, da bi pokrivali dogodke, malo da ste jih organizirali. In tako smo se dobro ujeli, pošteno sodelovanje z obeh strani. Prav smo frendi že 16 let. Si tako poznam, kaj je bil še najstnik. V glavnem, on je bil skovalc Orta, pa če bi bilo 18 let delal, tako bom prišel. Ja, začeli se tako, da je Matej, ne, en del Dirty Skunks, ne, pač je delal v Ortu. Se je potem tudi nekako iz ene strani Šanka preselil na to stran Šanka, ne. Ja, jaz sem delal v Orto baru za Šankom. Ker je imel vedno čas, ne smo rekli, ti imaš toliko časa, da je škoda, da tle vidriš, ne, priči kaj narediti. Preko tega je tudi pol Črt prišel v Orto. Črt je bil pa obiskovalci, redni gost, ne. Pa smo izkoristili priliko, ne. Pa smo naredili Orto bar koncert, pa je bilo dober, pa smo rekli, kdaj bomo pa naslednjega naredili. Pa smo jih naredili 300. Slišal sem, da obstaja nova organizacija za organizacijo koncertov. Spomnim se, da sta bila pa dva punkerja, ne, z Rokezo. Že tako v začetku so bili simpatični. Začela sta tako, da sta dobivala pač ponudbe od domačih bendov, ki sta jih veliko bolj poznala, kot so jih midva. V bistvu smo na začetku delali bolj lokalne bende. Smo začeli, recimo prvi koncert je bil Sarkazem, Napiska, Expulsion. še nekaj. Storžen. Ja, potem smo začeli naprej s temi Drunk in Public zadevami. Začela sta pač nekimi, bom rekel, bendi, ki so z vsem veseljem, ki so lahko sploh preigrali. Srednješolski punk rock bendi. Smo imeli v glavnem vedno razprodano. Čeprav so se nam vsi ostali smejali, kaj delamo te klince male, ne vem. Ampak dejansko je scena ful dobro uspela takrat. Sta pripeljala v Orto nove perspektivne bende, ki sta jih potem začela tudi oglaševati pod svojim brand nameom Dirty Skunks. Vedno so zraven teh tujih bendov dajali te neke domače bende, ker je meni v redu, da so v bistvu zraven nekih tujih imen se čujejo tudi domači bendi, da se predstave. Pa smo pa začeli počasi z Avokado bookingom delati malo večje tuje zadeve, hardcore scena. Je pa potem to seveda prerasel, ne, zdaj po 10 letih, ne. Kar dost, ne, prej je bil bolj dober, ker Rotaka Promotion, tele underground koncerti. Potem pa še par let Master Metal, koliko so je nehal. Je tako cool, da so prišli Dirty Skunks. Najprej sem jih dojel kot v bistvu tipičnega organizatorja, ko leti na slovenski koncertni prostor, se je v bistvu dokazal z eno sezono. Narediti zmedo resnim organizatorjem, ne? V bistvu na začetku sploh nismo bili uradno društvo, smo bili nekako kar pomoč programu Orto bara. Je pa čedalje pač ta ponudba večja, tudi tuja izredna. To se pravi bendi, ki jih niti ne poznamo, ne. Je pa zanimiva v bistvu štorija, kako smo to prvič nekako se strihvali. Prvo skladbo smo delali Hatebreed v Gali Hali. Ko je v bistvu nekako cela Metelkova nek bil dodajen. Odklon, da kao Dirty Skunks pa na Metelkovi ne.
2004 so naredila Hatebreed, pa se je vse skupaj malo bolj odprl. Po tem projektu smo se pa ful zaštekali, v bistvu sploh ne vem, koliko cajta je zdaj to. Jaz mislim, nekih 6-7 let. Pa so bili pa 25 Alive, Promise in tako dalje. Tudi nekaj imena, ki so bila tukaj mogoče štartna nekje, ki so zdaj sploh jih ne moš več roditi. Full bandov ne obstaja več. Dejansko delamo toliko žanrov, da se težko osredotočiti samo na nekaj. Vsak žanr ima nekaj posebnega. Mislim pa, da sta prišla na idejo, da bi nekaj naredila, kar drugi ne delajo. Jaz mislim, da sta one dva v določenih glasbenih smereh pionirja. Delata, ne vem, za metal, punk, hardcore, ker tudi ni tako običajno. Tukaj je bil od hardcora, velik death metala, tudi hard rocka. Ker sta one dva bila tudi velikrat pred časom, sta pripeljala recimo skupine, ki so šele čez leta tudi v tej subkulturi postale znane. Ko pa ta stvar zaslovi nekje v nekih portalih ali pa ne vem, na nekih sceni, morda še tudi neki tuji varianti, govorim za tuje bende ali pa tudi za naše, in jo potem nekdo z nekim budžetom lansira, potem pa vsi pravijo, wow, pa kaj ste, v bistvu, dajte vi to pripeljati. In to je res, ker potem obvestita ljudi, sorry, to ste gledali pred 3 leti, ampak takrat vas ni bilo. Dejstvo je, da sta ona dva pripeljala v Slovenijo oziroma v Ljubljano en kup tujih bendov, ki verjetno drugače ne bi, se pravi, ki drugače tle ne bi igrali. Tudi niste neka Fukiča, kot se nekaj ful nosila, zdaj smo pa mi pripeljali tega, smo pa trgavni parali. Pač ona dva pripeljala to ful velikih zvezdov, ful mejkih. Organizirata koncerte in to pravzaprav tak format, take velikosti koncertov, ki je bilo predtem nemanj. The Dirty Skunks v bistvu sta edina organizatorja, ki nista padla na to foro nekih major agencij, firm ali pa založb, nista padla na neko avstrijsko foro, ampak dejansko imata točno razdelan svoj stil. V bistvu sta Dirty Skunks edina, ali pa ena redkih, ko v bistvu pač pokrivata res underground. Mislim, da sta najbolj primarna organizatorja iz segmenta gledalcev. Nista neki agencija, ki bi pač patila po Metaliki ali pa po Linkin Park. Fanta imata rada tisto, kar delata. In to je vse, kar šteje. Ni več kaj dodati. Ena najbolj iskrenih. Mogoče ne poznam večjih entuzijastov na koncertni sceni, kot sta trenutno ona dva. Da gre za verjetno najbolj aktivno klubsko produkcijo metalskih koncertov. Ja, mislim, Smrduha sta po moje pač totalna profesionalska. Ne, ona dva sta neverjetna, mislim, kar se tiče ritme organizacije koncertov. Kakor sta zajebanta, sta pretirala, sta presenetljivo zelo dobro organizirana. Nimate nekih težav z nekim egotom. Ja, in niti ne preveč smoteno. Ja, jaz mislim, da ima ta onda korekten odnos, tudi pa to, kar se dogovorimo, sta tudi vedno respektirala, kar je tudi osnova za to dolgotrajno sodelovanje, ker če tega ne bi bilo, pol tudi ne bi 10 let sodelovali. Ne vem, po 1 minuti se praktično zmenimo in od začetka do konca projekta to zlaufa vse, kako je treba, v bistvu brez kakršnekoli zapletov. Pa mislim, da je tako neka dobra kombinacija. Jaz mislim, da ste pravi tandem, da ste se našli pravi tandem, prav naziv za njuno koncertno dejavnost. Ker en nima, drugi ima. Je pa najbolj pomembno tudi, da sta ene vrste tim in da se lahko opreta ena druga. Moj. Če me boš zdaj po kakšni anekdoti vprašal, jih imam tisoča, tudi to, ampak so tako brutalni, da niso za kamero, tako da... Anekdota se mi zdi bolj kako Andra zgleda, v bistvu ta ni Ulič, na tem izbiri smo spomenuli ta Suicidal Tendencies varianto, to pač kratke klače štufe do kolen, naprimer črp pa sploh ne direktno, mislim, 20 ekipov, eden čist ne obriže, drug Vito, da mu trikocini rastejo, mislim tako, pač kot že pojave sta smešna, mislim, ne smešna, da se človek posmehal, ampak zabavno.
Doživeli smo res en stres na koncertih, ne? Severni, Švedi, Norvežani, Finci, Skandinavija je bila. So prišli modeli, pač vada ustni, vse. Je pač neka prisotnost, neko pogrebni zavod, on rekel nekaj v tem stilu te scene, ne? Takoj, ko so prišli not, je toliko bazdilo in na koncu smo ugotovili, da so imeli pač s sabo, ne vem, par tednov tako podgano so vlekli, ne? Trupelc podganjih. Smrdeli za popizditi še 2 tedna pa. Spomnim, da sem prišel not backstage v avtu in oni so ladno pico jedli, jaz sem prej se nadihal. Folk je bruhu. Matej je pelo do, ne vem, kje so spali nekje na Viču, ne spomnim se točno, in je rekel, da je v kombiju bilo okno odprto čez glavo od zunaj. Oni so rekli, da bi nekaj malo škropili naokrog nekaj nevodo. Pa so pač kri so imeli, mislim, da pravo kri, ne? Bilo je veliko krvi. Ta stvar je malo iz konteksta šla, se mi zdi tudi brendu. So pač polivali po sebi pa po folku. Je to se špricalo okrog, par gostov ni bil zadovoljeno. Mislim, da so celo 1-2 punce tako na začetku koncerta fasale, ker eno, pač ne vem, 2 deci krvi, ne vem koliko, ne? In so se van šle, zjokale, so šle kar domov, mislim, V glavnem, mi smo po tem lokalu mogli res generalno očistiti. Spomnim, da smo po koncertu vse kable oprali, vse pač malo ne dezinficirala, ne? Vendar ga nikoli, mislim, smo šele čez ene par dni šele ugotovili, kaj je, ker so bile tudi cevi pošpricane, gor prezračevalne in tako naprej. To, ker se ta kri pije v usnje. In moram reči, pa ta stvar, ko se pa posuši, nima ugodnega vonja, ne? V bistvu so bili kar kul ortobarov, ne vem, da nas niso ubili takrat, ne? Ja. In sam, što mi meni tudi krije se rekel, tega ne. Sam, ker vejo, da se ima energijo drugo na to. Ja, sem spal dogodek na Paranoid Open Airu, ko me je čistilka klicala, kjer so spali toke, da je pač vse razsuto, smo hitro gor zlaufali, kaj se dogaja. Dejansko smo zagledali drevo v posli. Drevo je prišel v poslo čez razbit oken. Ja, Televizija je bila zraven okna na tleh. Črt je vprašal, zakaj je televizija na tleh. Pa je bil odgovor, usually is outside. Why is the tree in your bed? I didn't want to sleep alone. In tako dalje. Zanimivo. Kaj smo še vedno kolegi? Ja, fajn. Ne vem, lahko bi si drugi organizatorji kot vzor vzeli, kako mora biti stvar poštimana, kako se bende plačuje, kako se organizira tonske, kako se promovira. Delo organizatorja je nekaj, kar je naven zgleda prestižno in wow. Pač poznaš Suicide Silence, z njimi si bil v McDonald'su, mislim, pa ti si ta gran kraj, the best. Ampak noben pa ne pozna od zadnje. Da se dejansko pač dajo rudzak na hrbet, pa grejo plakatirati po Ljubljani in pač probati te svoje evente čim bolj promovirati. Skrbite za vse samo, mislim, res orem delati, zato se ponovati, ne vem, težke produkcijske hiše, dobivajo ne vem kakšen denar, da tudi porabljajo za neko koliko dejansko on vrsta pa dva sama. Zadnje je, ko je, ne vem, 13. januar se odzuni minus 15 stopinj, ne? Poleti, po zimi, pomladi, jeseni, popamo vsak dan. Ti si pa z Lamborjem Lima, ne? Ob 6. zjutraj odzuni in pač popaš te plakate. Sploh te noben ne vidi, zato ker vsi doma spijo ali vi grejo z nedeljkove, pač danes so to koma, itak da te ne vidijo, ne? Če rabite kaj za spopad, kar javite se veste, kje smo. Večina organizatorjev stvar objavila na en forum in se to bo pač opet se. Akcija na mestu godrnjanja. Zakaj da fuck sedite na plakatih? Sepe uriti, nočemo imeti hemeroidov. Nočem volka urita pasa. Pač jaz Dirty Skunks spoštujem in jim pač dajem 100% podporo, zato ker v bistvu sta, mislim, da edina slovenska organizatorja, ki imata res razdelano programsko shemo. Recimo ena redkih sta, ko ni nobenih problemov nikoli. Jaz mislim, da je treba poudariti, da se mi zdi, da sta ona dva v bistvu mogoče Dirty Skunks dejansko
je organizacija, ki ima največ koncertov, ki organizira največ koncertov, glede na to, da pač nimate svojega kluba. Moram priznati, da sem izjemno impresioniran nad tem, da sta uspela v 10 letih organizirati 300 koncertov. Pa sem definitivno eno močnejših organizatorjev. Pač ona dva delata, ne vem, več kot po 80 koncertov na mesec, mislim, ker za organizatorje tazga kalibra v bistvu ni bili običajni. Recimo Ropot je za to rabo, torej za recimo 300 koncertov vsaj 5 let več. Pač toliko koncertov, ko Korona 2 naredita, je noro za Ljubljano. Hvala Bogu, Jezusu Kristusu, da mi je parkrat ni bilo treba organizirati koncert, ampak sem prišel v bistvu na koncert gledati in žurati. Ker sem tudi v sklopu njunih koncertnih ciklov videl kar nekaj bendov, ki jih mogoče drugače ne bi. Ja, dosti je bilo, da Kataklizem, to je nepozabno, so bili res koncert, katerem. Bi tukaj omenil Cynic Atheist Pestilence, ki je v bistvu sveta trojica progresivnega death metala. Knuckle Dust, Ceremony, Suffocation, Benediction. Smo recimo lahko videli Necrodeath. Prvič v Sloveniji, vsaj kakor se jaz spomnim. To je nekaj, kar je slovenski koncertni prostor rabo že dolg čas in v bistvu sta bila Dirty Skunk z tega, ko sta to preplala. Pa Krizem tudi dobro. Pa Malevolent Creation je tudi legenda. To je bilo res žaginje, pošteno. Kaj pa vem, imaš recimo razne oblike kajenja skupaj s Sapali Carnage, potem imaš, ne vem, razne čudaške pogovore v smislu življenja s pevcem od Tokio. Pa Lizzy Borden, ki so bili tudi veliko presenečenje. Na Suicide Silence, ala Black Dahlia Murder, ala pač polkom je teh bendov. Promocija Dirty Skunk sodelovala z Ropotom pri Saxonih, ne? Samael leto nazaj je bilo odlično pivo Šiška. Pa tega je pravzaprav toliko, da bi lahko kar nekaj časa naštel. V Fabriki delamo pa metal večere že dobrih 6 let, če se ne motim. Tako je. Ja, takratni šef kluba Fabrike je mene poklical pa je rekel, da bi se mogli nekaj narediti v Fabriki, pa sem rekel, nič lažjega, kaj ne, da bomo pa naredili metal večere ob sobotah. Mogel bi izpostaviti še tradicionalni novoletni žur, ko metal dedek mora sprefukati Božička. In pa seveda Šuritovi Glamovini in nasplošno Glam večeri. In še vedno vsako soboto delamo metal večere. Vse ste kar pridna, ali še tako, mislim, da je ta finančna plat nekako ne laufa, ki najboljši. Finančno stanje smo dejansko še vedno zadolženi. Pravzaprav je to bolj zaradi tega Paranoid Open Air festivala. To je bilo sodelovanje treh ekip, KLG iz Kranja, Nove KLG, pa Dirty Skunk so in Paranoida. Hvala mama, da se nam krilo minus, vrnejo ti bomo. Delamo na tem. Mislim, a se jim sploh splača. Ampak se odgovor je zelo preprost, to je način življenja in če se na koncu izkaže pod črto poslovno, da je dovolj za eno pivo, je to čisto dovolj. Drugače se pa gibljamo tam okoli nule s to pomočjo od mestne občine Ljubljana in Ministrstva za kulturo. Se mi zdi, da je dosti koncertov bilo takih z minusom, ker mi je po eni strani 5, ker se mi zdi, da sta v redu, da dobre bende pripeljeta nekaj novega. In sta Dirty Skunk tista, ki sta v bistvu sfurala take, ki sta sfurala Shining, ki sta sfurala, mislim pač na tisoče bendov. No, te koncerte, ki delamo, dejansko imamo iste cene za te pakete skupin, ki prihajajo k nam, kakor recimo kolegi iz Norveške, Švedske, Nemčije. Tle imamo pa mehen trg, malo ljudi, tako da je zelo zajeben narediti nek pozitivni finančno stanje. Če govorimo o Ljubljani, ljubljanski trg
zelo majhen za določene smeri glasbe, ki so ozko profilirane, pač to, kar one dva delata. Mislim, treba razumeti, v bistvu, da je slovenski koncertni prostor skozi tarča nekih promotorjev, kvazi promotorjev, ki vidijo v bistvu organizaciji koncertov neko hitro zaslužkarstvo. V tej naši dejavnosti, koncertni, tako kot posod drugje, velja vedno bolj pač vsi proti vsem, po možnosti zahrbtno. In premalo se tako v bistvu promotorji med sabo povezujejo, v bistvu, da si ne hodijo v zela, ampak da en drugega v bistvu spodbujajo, pomagajo. Ker trenutno s celim tem monopoliziranjem slovenske koncertne in festivalske scene, mislim, da zaradi tega im je treba še toliko ekstra Tudi zaradi tega njun dosežek ob 10. obletnici je vredno še toliko večjega priznanja, ker skoraj dober del drugih, tudi neodvisnih promotorjev in klubov je že precej pod vplivom te slabe turbokapitalistične prakse. Uspeh bi bil, pa ljudje mogoče ne znajo ceniti, kaj ste pripeljali. Brez njih bi ta ljubljanska koncertna alternativna scena precej revna. To, da vsakem času, brez njih teh koncertov en gram sploh ne bi dotlali. Morate vztrajati naprej, vsi svojo špuro, ki je ne samo ukrijema, ampak tudi življenjska špura naprej. Mislim, dejansko sta obogatila to sceno. Vsak, rečemo, posluša neko določeno vrst glasbe, mu je verjetno največji dogodek to, da bi lahko pač tega, ki ga posluša, tudi v živo videti. Zdaj, če bi pa bil to en koncert enkrat na pol leta, bi bila verjetno tudi scena bolj slaba. Zelo velik del zaslug, da scena sploh živi na polno mesto. Ker toliko koncertov vsako leto, a je kakšen organizator, ki to konstantno dela s tako močjo, po moje, da ne. Jaz jih podpiram tako rekoč od njihovega začetka in mislim, da jih bom podpiral tudi naprej. Mislim, da bi dali kakšne dotacije, da bi malo pomagali pri temu, ker konec koncev ona dva s temi koncertmi zaslužita praktično nič. Mislim, dejansko več ali manj pušita. Saks. To raj cenzuriri, da ne dobimo več položnic. Želim jim to v bistvu, da bi do njih bila bolj obzirom država. Ne bom govoril, koliko imajo taki organizatorji subvencij, ker so zanemarljive, a ne? Mislim, da bi šel lahko gledati tudi nekaj pojasne, samo nekaj. Da se lahko naredi ta razlika med organizatorji, ki so tukaj res strogo samo zaradi materialnih dobrin, in pač delajo koncertne festivale z nekim upanjem, da bodo enkrat ratali milijonari, kar upam, da prav tem ne bo nikoli to ratali. Upam, da bodo prav te tipi pač popušili na maksimalno. In upam, da bo glih tako malo bolj finančno ratali glih Dirty Skunks, ker v bistvu one dva sta tega, ko se to zaslužita. Bi si, bom rekel, zaslužila precej večjo podporo tudi strani, se pravi, javnih inštanc, se pravi, subvencij in tako naprej. Jaz ima predvsem želim, da v bistvu v naslednji 10-letnici, zdaj, če sta imela kao bilanco 2 jurja evrov minusa na let, bi ima se žalilo, da imate 2 jurja plusa na let. Da se ima stvar pokrije enkrat, da stvar malo bolj zalaufa, da se finančnega vidika. In nič, upam, da boste pač nadaljevala v tem, da boste še naprej uživala, ker očitno, da uživate v tem, Naj naredijo še 10 let naprej čim več death metal koncertov, tudi black, death pa sploh brutal. Ja, kot prvo jim želim, da ustrajata pri tem, kar delata, da ne obupata. Jaz resnično upam predvsem to, da boste preživela in da boste lahko zdržala s kvaliteto in s kvantiteto pa toliko, kolikor bojo okoliščine omogočale, ker z glavo skozi zid v teh časih nima smisla. Viva Dirty Skunks! Ja, ljubčija, mislim, 10 let bosta stara. Še eno imate v polnoletnosti. 10 let je hitro minil, še nadaljnjih 10. Ne, to pa ne. Da nekaj, to je pa vsaj kao 10 let, pa vsaj še enkrat toliko 20 let, Ma ne, da nekaj, še 100 let. Iskrene čestitke za prvo 10. obletnico vašega delovanja. Na področju Ljubljane ste naredili nekaj novega, nekaj dobrega, predvsem na glasbenem področju za mlade in
teh vaših 300 koncertov je imelo podporo v mestni občini in sem prepričan, da boste v naslednjem desetletju imeli še več koncertov. Srečno, do 20. obletnice in naprej. Vse najboljše za tiskanci še 10, 20, 100. Skanksa, vse najboljše za 10 let, pa še na 10 let v bistvu prijem spet naslednji narediti intervju. Ja ne, Črt in Matej, absolutno. Z moje strani res čestitam za teh 10 let in še posebej za to število kvalitetnih koncertov. In ja, upam, da se bo vajen zgled razširil, oziroma da boste dejansko postala zgled tudi drugim. Ja, vse najboljše, še na 10 let ali na 20, če bo jedra zdržala, mogoče še več. No, fantje, kaj bomo še 10 let gurali skupaj, ali pa fajn se imejte srečno. Se ne znamo več nič drugega, pomalo kar večno. To je to, ne? Se znamo še nekaj. Vse najboljši tretji skank za 10 let. Things just couldn't be the same. No, žremo in pijemo to, kar tu žrejo bendi. Dihurji se prehranjujejo oni so mesojede živali, je predvsem beljakovinsko hrano. Pico je več ali manj. Pijejo pa vodo. Počasno viski pršaltal. Jameson je skul. Radi ima rove. Najraje se zadržujem v domači postelji. Ima dejansko tako tunelčasto obliko telesa, kratke tačkice. Takrat, ko je čas za to. Ko se prvič srečamo z dihurji, bi seveda bolj pocepljeno treba čim prej kastrirati oziroma sterilizirati. Ja, pričakovana življenjska doba dihurja je 10 let. Bomo ustrajali. Tako da čez 10 let se vidimo. Upam, da nam treba topne glas govoriti, kad danes, a ne Gorjanc? Veseli dihurčki, vse najboljše za 10 let. Bilo tudi dober. Vse bilo vse dober. A sem lep? A me slišaš? Moje. It was nice. A ni srčkan, no. Kaj bo to? 22 prodanih kart. Najboljši koncert. Evo, pisarna. Dobro, ne? Lahko naredimo cel ta dokumentarček. 2006, 2007. A veš, Punke je rekel pi. Zelo kmalu bomo videli spet v naši vasi. Mau. Ni nujno. Ok. You nice. You nice, motherfucker. Kaj pa če ste posnemali, so v bistvu tudi dihurček zloženi? Ja, ti imaš fabriko čez. Tega pač ni bilo, ker je bila turneja skenslana zaradi vulkana na Islandiji. 500 rezervacij. Pa pucaj gre, to iskreno tudi. Tega zna tudi kar dobro piti, ne? Škarjo te bom uč. Benediction. Ja, to je bilo.